No le tengo miedo a la noche, porque sé que no me esconde nada que... Vrt obilja je postal to, kar je, zaradi ljubezni do vrtnih orodij. In povod za raziskovanje tega področja je bila moja hrbtenica, ki je kar ukrivljena, in vedno, ko je bilo delo z navadno motiko, je nastopila bolečina. Danes bi vam rad predstavil 5 najljubših vrtnih orodij, ki so najbolj v uporabi na temle vrtu. Prvo orodje zelo olajša delo pri označevanju vrst in pa mesta, kjer bomo presajali sadike. Grablje, v tem primeru so dolge 75 cm, lahko so tudi krajše, klasične lesene ali pa plastične. Na njih nataknemo odrezane konce starih vrtnih cevi in nataknemo gor. In v bistvu imamo s tem medvrstno razdaljo že določeno, za vsako rastlino seveda za njene potrebe to premerimo in s tem potegnemo po sami gredi. Sicer nas malo zanese levo-desno, ampak medvrstna razdalja je vedno enaka. Če pa rabimo površino za sadike, potem pa sam v kotu 90 stopinj še potegnemo črte in imamo narisano mrežo in na križišča pripikiramo potem sadike. V kombinaciji s tem orodjem pa še tudi vrtni meter in si lahko zelo pomagamo, da uberemo prave sadilne razdalje. Na drugem mestu je nihajna motika. Posebnost tega orodja je, da ima ostro rezilo iz obeh smeri in pa nihajni člen, ki to rezilo nastavlja v idealen kot, da se zareže v sama tla. Na dolgem držalu in mi po konci rinemo in vlečemo nazaj orodje in ga nič ne dvigamo od tal. Vedno drsimo po tleh, kot da bi s kakim sesalcem šli po gredi. Orodje je zelo priročno za pripravo gred, za nego še malo manjših rastlin, pa bolj vitkih, kjer je več prostora okoli tistih rastlin, da lažje manevriramo, in se je zelo razširilo tudi med slovenskimi vrtnarji v zadnjih letih. V tujini je pa itak prava kraljica vseh vrtov. Na vrsti je skupina orodij, ki imajo skupno lastnost to, da ima nekak ostri rob, posnemajo kot kak nož in dolgo držalo, da mi manevriramo to orodje v pokončni drži. In prva je trapezna motika, s katero zelo luštno pridemo okoli rastlin, ki oblikujejo glave, kakšna solata, radič, endivija, zelje, ohrovti, in postrgamo plevel, pa zrahljamo zgornjo plast. Podobno oziroma še kakšno pravilo več lahko naredimo z tole ploskorezo motiko, ki je v bistvu še tudi nek del navadne motike in lahko tudi kako jamico z njo skopljamo, je zelo robustno narejena. In pa zadnja je pa trikotni ostri preveljnik, mi s Tjašo temu orodju rečemo kar Space Shuttle, pa spet zelo podobno uporabljamo kot trapezno motiko, manevriramo skozi že velike rastline in zgornjo plast rahljamo, okopavamo in pa odstranimo plevel z temle ostrim delom. Naslednje orodje je zelo priročno in je obvezno na vsakem vrtu, to je vrtni nož. Tale najin je poseben, reče se mu hori hori, je japonski koncept vrtnega noža in je izjemno uporaben. Z njem odrežemo kako vrvico, ki jo potrebujemo za kaj privezati, odrežemo ulesenev del, recimo zelenjave, naprimer zelje, ohrovti, brokoli, cvetača, naredimo sadilno jamico za presajanje za sadike. Res zelo priročen, vedno je zapičen nekje za robo, tako ko ima vsak vrtnar kak nož za robom vrta zapičen in je res tista pravi vrtni pomočnik. In najbolj uporabno vrtno orodje na vrtu
so pa roke, in to kar brez rokavic, tako je najbolj vsaj zame. Lahko naredimo v bistvu zelo veliko. Oplejemo, razrahljamo z roko hitro tla, obtrgujemo za listke, naberemo pridelke in v bistvu, če imamo mali vrt, lahko zelo veliko naredimo z roko. Tudi na koncu sadilno jamico, če imamo rahla tla. In kar pa samo najbolj pomembno je, da lahko zelo lepo počepnemo med samo gredo, da se nekako ne pretegujemo preveč in da potem sežemo po gredi vse nekje do polovice in lahko v bistvu vse naredimo brez kakšnih pretezanj ali pa bolečin v hrbtenici. Nobene potrebe več ni za uporabo navadne motike. Pa še to, veliko lažje je delati z katerimkoli vrtnim orodjem v rahlih tleh, to je res. In zdaj, če imate trda in pa zbita tla, pa mogoče tudi veliko plevela, pa poskusite s kompostno zastirko, kar smo pa že obdelali v prejšnjih videih. Sledite, delite, komentirajte, pa ne pozabite uživati v vrtnarjenju.